Se si jager, ti si že vsega prišliš. Nisem jager, sem se pa prijavil, stari. Mislim, če je že to začetek. Jušk, a že kdaj pil Slavin? Sem. In, kak je bil? Je dober. Pozdravljeni na ovoj epizodi. Danes z nami, ko ste že videl, jager. Bodoči jager. Bodoči jager. Jager to bi. Jager to bi, ja. Drugi del Fejmičev. Drugi del hemoroidov. Drugač pa ljubljenec agrokulture, ja. In že savinskega želodca. Vsega, vse sem videl, da mi je Papič vas in nafuka, da bi jaz mogel biti sponsor. Zato to so tako, zakaj ne? Zato, ker nimam nič, jaz nimam svoje kmetije, da bi lahko to delo. Že tako smo se enkrat s fotel spičilo, ker sem hotel po svoje narediti kranske klobase. Ampak, kar se tiče pa jagru, stari, sem imel pa dele, moja mati je pogruntala zdaj, da sem se prijavil k jagru. Kaj manjka? Psihološki test? Manj dejansko orožen list. Alkotest. Zato, ne, orožen list sem mogel narediti, ker sem nekaj pododvajno orožen, manj kos orožja, ker ga pač čuvam. In že imam orožen list, ampak se nekom šel k jagrem, tok, da mi ni treba srn povoženih fur kupovati, kaj se že tudi naredilo. In stari sem dobil klic, kak je, jaz sem tukaj razočaran, ne morem verjeti. Tle mi je sosed povedal, jaz ne morem verjeti, da boš s temi ljudmi se družil, ka pa itak veš, da pri jagrih, tako kot pri vsakmo društvo, imaš določen procent fukiču. Jaz imam pač dva soseda, ki nista diht, ki sta zravno. Se kleša orožje v igre. Ja. Ne, pa alkohol. A si že videl treznega jagra? Ja, sem videl. Mislim, jaz imam kolege, zaradi kjeri grem noter, ki so ful fajn modeli in tudi punce, ampak je pa fora, da lovske družine imajo ful nizek standard, kjer ga spustijo zravno. In to jeba za njih, ki se je zdaj po moje že malo zavedajo časa, pa pač je to večji, ki je bil debil reke poko, prej je bil noter, ne. In je to za lovsko skupnost več škode naredilo, kot pa karkoli drugega, da ti spistiš te debile not, ki živi za jaga. Ki ne dajo spodi ven, dajo pa čez... Stari, ki vidiš, ti, ja, ne, ki vidiš človeka, ki se fura z lovskim klobukom v avto, ne jed z njemu na skupno jaga, lega, vse, kar bo migljeno, bo padlo. Ne. Ampak ja, jaz sem se prijavil k jagri, sem me moraš kak mail poslati, kaj moram zdaj narediti. Ker sem se prijavil pred novom leta, ki me, hvala Bogu, Peter, živo Peter, so se spomnil, da moram poslati. Samo kdaj pa je jaga jeseno, kdaj se... Jaga se je bolj, ki ne je cel let razen. Cel let? Mislim, odvisno ka. Dele se bo začel, mislim, dele se, ne vem, da kdaj se lisice pa kune, ampak potem se začne 1. maja, je najbolj, je štart za srnaka. Pol pa imaš divi prašiče bolj, ki ne je cel let, tako, ker jaz vem, jelen po na jesen, ki je ruk. Pa to, pa gams. Dej, raj, zdaj razlož poslušalcem, zakaj je dobro, da je jaga. Zakaj je dobro, da je jaga? Ker pač ljudje pravijo, da ne moraš ubijati živali. Čaj, sorry, na zdravo, ja, čakaj, obrošite, sam da nam takle, čez. Ja, ja. Čin. Čin. Mimo grede, ful dobro cviče. Kot pa je, kdo to? O, kdo bi vedel. Klet krško, ne? Ne, dobro cviče, kaj priznam. Pa ful je fajn tudi, če ko zlaš, pol te ne peče. Zakaj dobro jagre? Zato, ker brez, mislim, me imamo sicer zelo specifičen problem, zato, ker jaga po Evropi in po svetu je bolj, ker ne, razne Kitajci, ker nima imbenih pravil. Ker Kitajci pa, jaz nekaj gledam enega modela, ki je šel na lovski turizem na Kitajskem, oni nimajo lovstva, oni pač ne vej, kaj maji in pokaš, kar kol pride. Nima imbenih pravil, nobenih sezon. Ej, da te prekine, to moraš pogledati na Netflixu. Dark Tourism, kaj greš lahko, a je bila Indonezija ali nekam tam, pač nekaj otoki, ki z bazuko lahko kravo se streleš. Verjamem, verjamem, da je lahko. Mislim, imaš ljudi, ki bi za to plačali. Jaz ne bi, manj že recimo, lovski turizem jaz podpiram, ampak ne pa, ne razumem pa ljudi, ki gre recimo na nek veliko žival san za to, da pol ima trofej. Sicer velika trofeja, če gledaš srnake, ali na to pomeni, da je 10-12 let živo, ta je naredil svoje, tako da bolj, ki je star, več rogov ima, ampak on je v delu svojo. Zakaj v delu? A starejši kaj manj naredi, pol tudi potomco? Ja, pa pol začne telesne tudi propadati, ne, pa na koncu, če ga ne pokneš, nobena naravna smrt ni prijetna, no, mislim, noben jelen, a pa srnak ne umre, tako da je,
infarkt sem dobil. Ponavadi. Z Bogom ljudi. Ja, noge odpovej, pa ga lisice prežil v telesu, pa žere. Ja. Nikoli ni lepo. Ampak Evropa ima ponavadi malo privatizirana. Se pravi, da imaš, ti imaš območje oziroma kmetijske površine, ki jih ljudje, kmetje oddajajo lovskim družinam ali pa posameznim lovcem. In iz tega revenue dobička, oni pač ohranjajo to pa lovišče in jim je v interesu, da imajo divjad. Slovenija pa, mislim, da še tudi Hrvaška, pa to bivša juga, ki prinesi to malo iz komunizma, izvira in noči spremeniti. Ampak ni rečen, da se nam to spremenilo, ker bi znam malo te velike kmete in vem, da se kar zauzemajo za to, da bi se to spremenilo, da bi prišlo do tega, da se spet privat lovišča, se pravi, moraš pol ti zakupiti lovišče. Ker se... Ker ribiška karta. Tako. Če pa misliš ribe, se tudi stari od vseh. Če tako gledaš, ona reka je lih tukaj pa od tebe, ki pa od ribiškega društva. Manjkol, jaz sem toliko sovražil, ko sem bil mulc, imam reke zrombajte. Razumem, čuvamo ribe, ampak stari froce se preganjali. Jaz sem imel enega soseda, ki je z revolveri hodil na okolj, da kdo ne bi rib lovil. To je norc, mislim, tak, nimaš drugega reči. Ampak šerif. Ja, šerif. In je hodil pa iz hoste gledal, kjeri mulci lovijo, stari mulci bojo celo leta 10 rib ven dobili. Mune črve ste vtapljali. Ja, pa še bolj sletele, kaj se, kobilce. Kobilce. Ampak pri nas imamo pa državni sistem, se pravi, je divjad od države, kmet blkanje nič ne dobi, ker se mi ne zdi prav. Lovci. Na koncu kmetjem kmet ima škodo. Škodo, ja. Ti imaš na tvojima, če te gledaš, na tvojima privat zemlišče, ki ne moreš sam gledati za divjad, da je sam tvoj zemlišče pomembno, ker divjad ne pozna me, ja, je pač... Divjad. In je tudi v državnjemu, crkvenjemu, privat, in, ampak vseeno bi se še lahko naredilo ven, kak je zadruge, pa to tako imajo v tujini. In država služi s tem, tudi agro služi, imaš licence plačati, imaš davk plačati, meso, recimo, uloviš, ti ne dobiš mesa. Ti imaš odkupiti, ti dobiš cvrček. Kaj pa, če ga pa ovozeš, dobiš? Ne, isto ne. Lahko daš v pretlažnik, če imaš slab avto. Ja, pa kaj je postopek, je ti pokliš policijo, oni poklicijo lovšo. Ja, pa en pride z 9 kalibrska, puf, pokne in to je to. In potem tiste srne spet državo dobi. On ima 0,9 v krvi, pa ja, ne. 0,9 v glavi. Ampak ne, je dejansko tak, da država profitira iz vseh strani. Od kmete pobirajo davke, od jagro pobirajo gnar, od mesa zasluži in v resnici... Nimam ben neč od tega. Amerika recimo ima tak, da imaš privat zemlišče, kjer kupuješ pravice do te delova, kaj se pa te pa imaš pa, vse, kar je pa državn gost, pa posestva, je pa public land. In oni imajo tako tombolo oziroma imajo žrebanje, ki reče, imamo 10 jelenu, imamo 100 jagru, gremo žrebat. Kdo bo dobil? Pravice dolova, nekdo bo dejansko dobil, a už ulovil, pa ne je drug. In pol iz tistega gnarja subvencionirajo lovišča. In to deluje, to je ful lep sistem, ki finančno gre čez. Ampak je pa tudi za živali dobro, v bistvu, da se kontrolira količina. To pa definitivno. Primankuje jagra. Ponavad? V bistvu jih, ja. Kar papič, ki je bil tle, tam pri njih imajo toliko divih prašičev, da kmeti ne ve več, kaj narediti. Ker ti recimo, če imaš vinograde, ker smo lih pri vinogradih, ne, prašiči ti stari gre po vrsti. Gre po vsaki vrsti grozdja in ti lih en dan pred boš ti pobral boj prasci pršni in ti požerijo vse grozdje. Preurajo vse nive, koruza je za njih najljubši posladek. Prasci imajo, mislim, kaj že, natalitete, mislim, da je prirast na letni ravni 400%. Ko indici. Ja. Ne, ampak drugače to, ko smo glede živali, da je to dobro za njih, ker pol bolezni razsajajo, če je preveč živali, premalo hrane. Definitivno. Ti imaš srnat ima drisk, gamsi imajo garje, kozorogi tudi. Steklina, ki je pri nas, hvala Bogu, zelo dobro jo korigira. Ne? Mislim, da imamo 0 pa en primer na leto, ko meče iz letal ven. Vedno, ki je preveč česar koli, tudi ljudi se pojavi nekaj bolezen, ljubezen, smo se rekli. Se pojavi nekaj, ki zreducira. Garje se zreducira, legam se te mire, da so bile že zaskrbljene, da jih bomo spoh imeli. Pa v bistvu, če jih ti
ne zreduciraš, se bojo sami, ampak se bojo veliko večjem številu. Lej, zdaj imamo prašiče kugo, ker se vse boji, da vprašla sem. Prašiče kugo, če pride na naše področje, moramo, ker se enkrat to v hleve razšir, to se milijardne škode lahko na evropske ravni, kaj šele svetovne. Bomo vsi islam. Ja, lej, ptičja gripa, zlih zdaj se pobili en hlev, ta užem kur nesnic. To se naredi, ker narava reducira, ampak na škodo človeka na konce. I ti imaš, lej, pri vseh žvaleh imaš nekaj število hrane. Zdaj pa tako, če imaš plenilce, imaš z njimi tudi dela. Če imaš volkove pa medvede, pa to se ful fajn čuje, ampak mi smo povsod, ni območja v Sloveniji, kjer ni človeka. In ti, če hočeš plenilce, je treba z njimi živeti in je določeno število, s kjer se dal upravljati, ki jih je pa enkrat preveč, je pa nemogoče kmetovati pol. Mene najboljše, ko nekdo reče, ja, veganizma pa krkoli, da mu nehali mese jest, pa tako, stari avokado v Sloveniji fucking narase. Kaj pa bi, to sem se zmeri vprašal, da rečemo, da jutro nehamo meso jest? Vse živali kot prvo. Kaj s temi živalmi naredimo? Se sam spustijo v naravo? To sem, jaz si, da pa dobro, da imamo iste mišljenje. Jaz sem to fucking iste grunto. To je največji genocid nad fucking živalmi, če tako pogledaš, ker ti, če gledaš, da bomo naravno nekaj naredili, moramo vse živino, ki imamo doma pobiti, tudi pse pa mačke, ki niso naravne, če tako gledaš, ne. Če jih spustiš ven, kaj rata, sam še več škode pa več bolezni, ti imaš vse, če se gremo ta pravo veganstvo. Tudi čebeljni več. Čebeljni, jih moraš sam spustiti pa reči, vse bo. Ampak vse krave moraš pobiti, vse prašiče, vse in... Sprav, prej rataš vegan, narediš en oreng piknik. Ja, ene leto sam jemo meso, ono, keto, gremo vse. Ampak je to fora, če ti moraš završ tisočletja razvoja v kmetijstvu oziroma v živinovreju, vse vrste propade. Če se vočiš to jedo, mi namo več mesa jedli, ker je... Fizično mislim, da nismo sposobni, tudi nismo sposobni proizvesti tukaj zelenave, take, ki rabimo na takmo področju, ki smo mi. In ja, kot prvo moraš vse pobiti, kar se je vzgojil. In kaj bo eno v solčavi, stari, edini razlog... Šest mukic ima, pa bo še to šest. Ja ne, pa kaj bo pa gojil, kaj bo delo, a bo brokol imel na Jurija 200 bukovnik, ne more imeti, stari, pač propade vsa naša pokrajina, ta Alpska, pa ne samo Alpska, tudi Kras pa to, to se vse zaraste in je konc in pač vse gre v meste, recimo. Koliko misliš, da ena krava ljudi na futra? Pač ko, mesa iz ene krave, da je ljudi na futra. Kaj, na letni bazi? Ne, pač ne, dobi eno kravo. Če eno kravo daš v zakol, koliko mesa... Dajmo reči, da imaš, če imaš krava, dajmo reči, da je 270-300 kil s kostmi, pa lojo, pa vse, pa dajmo reči, da ti 200 kil mesa ostane. Pa niso krave teže, da so to telički mesta? Nekaj, ti zakoliš, ima... Pač mesa 300 kil. Ja, s kostmi, pa lojo v red. Mislim, odvisno, koliko je pitan, ampak tam... V 300-270 kilje in pol mesec. No, jaz sem, veš, tale Jeremy Clarkson ima Jeremy z farm. Gledam, ja. No, in sem zanj že gledal in je rekel, da ena krava ima za 800 pa še nekaj ljudi mesa, da pač dobijo... En obrok. Za en obrok, ja. To ja. No, in pač... Vse, če računaš, da je 200... Recimo, 250 gramov je lih za piknik, ki računaš, ja. Ja, tam nekje. Koliko moraš pa pol ti zelenjave za 1000 ljudi prezvest, med tem, kaj ena krava veliko manj zauzame. Pa kaj boš ti gojil na teh področjih, kjer ne moš proizvajati zelenave? Avokada ne, kaj imajo mehičani. Ja, imajo karteli na česa, ne. Ne si pogledajo tu na Netflixu. Vem, stari, potem se, mislim, pobijajo se ljudje. Kar reke, prav reke speljajo kontra. Kaj za ganče delaj, ja. Pač mehiška mafija ima avokado na čes. Poleg tega, da ful nafte porabiš, da to sem pride. Čeprav moraš pa priznati tudi, da je pač nekako govedo prestižno meso. Zaradi tega, ker posod po svetu imajo samo pišance, ki toliko manj porabijo. Sam ti veš, da je bil pišanc prestižno meso. Zdaj pa praktično pišanc tisto. Ja, ampak to je samo zaradi koruze. Koruza je spremenila svet, koruza pa soja. In bomo videli, kaj bo to leto, zato, ker je želani bil problem z umetnim gnojilom, ki ga dela Rusija, Kitajska pa Ukrajina. In Kitajci ga ne bo izpustili ven. Ker oni umreje, če ga daj dela ven, ker nimajo dovolj sposobnosti, da bi svoj narod nafutrali. Rusija je vprašanje, kaj bo naredila Ukrajina. Se ga ne smejo.
To je iz plina je narejeno, ne umetno. Praktično se je za 4-krat dvignil, nam iz 250 kg na tono na skor jurja. Pšenica se je dvignila za krat 2 cena, recimo, ne? In se še bo. In bo podsaharska Afrika bo lačna zaradi tega. Ampak umetni gnoj, jaz zdaj le Braziliji gledam. Brazilija proizvede največ soje na svete. In soja ima tuk, beljakovina, kaže noter, se uporablja brkanje v piščančereji. Če bo Brazilija letos ne dobila umetnega gnoja, sam Brazilija bo pšan šla na 15 evrov na kilo. Brazilija sodeluje z Rusijo, Indijo in Kitajsko. Ja, sem, želan sem imeli problem. Želan sem imeli problem z umetnim gnojem in ti moraš ve, da vse kmetijske površine, če ne bi bilo soje pa koruze, ne bi bila hrana tako poceni. Ker ti brez silaže ne moreš proizvesti poceni mesa. Ne moreš. Vse si videl tudi, naprimer, če zdaj na YouTube upadil črno luk na YouTube in gledal te mega farme v Ukrajini, ki so imeli fucking ratrake, da so silaža gor zgrabljali. Ja. Oni si imajo videl, kakšne farme imajo tam. Ja, pa Nemčija ista, veš, in to. V Nemčiji sem zgledal 3 leta nazaj, če nisem imel 250 krav muznic, se zaprl hlev. Po 250. Ja, kaj pa Nizozemska, ki praktično pa to svinje oziroma prešiče rejo. Danci se še bolj. A Danci imajo. Ki praktično zapirajo vse, hočejo nacionalizirati in ja. Te proteste in vse. Ja. Sem to novom kol što. To, ki se država kmetijstvo umeša, ne grem kol. Kaj te jedni iz državnega zbora reče, kak boš prašiče gojil je. Pol dobiš eno nakladalko. Ker ne vem, če veš, da so Nemci že prepovedali, recimo, svinjska mesa, pizdo, kjer debate smo šli, ampak svinjska mesa, recimo, je fora, da ne ješ, ti večinoma ne ješ nerezanih prascev. Ker nerezan prasc ima tako, tuk smrdi, da ga ne moreš jesti. In Nemci so prepovedali kastraciji brez, kak se reče, brez da bi pač omamili to. Sam gumico, ali kaj? Aha, prav ne. Brez da bi, to ostane. In so zakomplicirali trg, prepovedali so mletje teh pšancev pri Valejna pa to. In to bo vse posredno podraživo. Vse pa dobijo pol nam z Hrvaške. Ja, pa sam se odložiš. Mi kupujemo meso, ki ga ti dobiš v srcunje, večinoma iz Češke pa Poljske, mi ga pa Avstrijcem prodajamo. Mi dobimo vedno slabšo robo. Tako kaj jabolka, kak pri nas pa jih prodajo ven. Valjda, ti pa dobiš ta slabšo robo, ker je... Ker ful, kar se tega tiče, ful govori, ampak se zelo malo izobraženi, no? Kar se hrane tiče. Ker jaz vem, ker sem pa tega, kakaj meso prodajo pa to, stari. To je nemogo. Mislim, ti moraš izobraziti stranke, da te mire, da ve, da mora 3 kilske kos mesa razrezati, preden ga dal škrino. To ne ve, ljudje. Oni vejo, da je tisto v folije, ne? To je že folije, za, samo za v pečico. In ti vse mislili, da je bifteka 200 kil, ne? A veš, manjka tega izobraževanja, kar se hrane tiče, ki mi procent plače, ki gre zdaj za hrano, je bil vsaj da lan najnižji do zdaj. Čas je dal, pismo, 40% za hrano, zdaj je pa koliko, 15, koliko, pač minimalno. In to se vše spremenilo za moj pomen. Pol hočeš, bi rad predlagal ljudem, da ne kupuje lokalno od pač poznanih kmetov, če se le da. Če se le da, ampak je pa fora, da se je kmetijstvo do te mere uničilo, da vse te kmeti, redko, mislim, vse obstaje kmeti, ki se zna jeti, ampak večina kmetov se niti ne upa, niti ne zna, niti ne ve, da bo kdo kupil za več gnarja. Ker so bili, ker mi smo kmeta toliko uničili, da noben več za sebe ne misli, da je njegovo delo kaj vredno. Če ti greš dele pogledati na Facebook, pa to, ko imaš te grupe za meso pa to, veš pa koliko prodaje kmeti, sami svoje meso. Kaj, kokosem, 9 kil. Ne, mislim, 9 evrov. Pa pol. Pač dosti jih je tudi strah zaradi tega, ker pač v trgovini ti lahko dobiš kakorkoli, česarkoli. Ena krava ima pa tok plučne, tok ramstka, ja. Tok tega in pač še zmer se mogoče ne zaveda, da bi vsem ljudje raj pokupili to, kaj na voljo, pa daj domače. Pa tudi ne pa zna je... prodati, zato biš ti si cele, ti ni vsak komunikativ, ni vsak, ne zna vsak prodati. Pa ni vsak trezna že ob 9 zjutri. Tako, pa ni, je res žalostno, različni konci so, tam, ko sem jaz doma Savinska, so s kmeti kaj povezani, tekmuje s sabo v temo, da se res 10 let naprej. Ampak ljudje gledajo ful porečna cena, pa kupijo, ne vem, meso iz Mađarske, tam pa pitajo lahko z antibiotiki. Ampak glede za to, ker ni izobrazbe, ker ben ne ve, da kak kure proizvedeš. Se najbrž veš, da večina ljudi ne ve, da kup šance za meso, da je to brojler, ne pa kura nesnica. Pa unobodovo pa v salame, ne, z mlete oziroma sprešeno skup. Pa polik je dober.
Super je, a je sponsor. Ne, to je Dončić, pa prav. Kako se njega, njega se tuk zahakljali, po moje. To je mogla matka podpisati. Pa je, da je moj tja podpisal. Ja, to je zafukal, stari. On bi mogel, ti si predstavlj, imaš Dončića v pogodbi. Kaj je sedmice. Je z ono ogromno roko. Ampak step back. Ampak puno, podpisaj pa pogodbo za 200 milijonov nam dva meseca prej. Po mojem bi si sam izplačal, zmano, nehite sam. Ja, ja, sa nekaj me fucking za polje uporabljati. Se po mojem res sretno. Zgleda že. Korak nazaj pa polje poje. No, zdaj, Gašpi, če smo še pri tem kmetijstvu, no. Zdaj, kaj si v Ljubljani in si bil vzgojen v ruralnem okolju, kaj? Kakšno opravilo kmečko najbolj pogrešaš? Možnjo. Ne, možnjo se vražim. Tudi tukaj možnjo. Problem je, da sem imel sam bike doma, zato njih avto malo stoga. Ne, bikov sem se jaz vedno izogibal, jih nimam red. Kaj pa vole? Vol mi je dosti bolj ljubil, ja. Bik je navarn, ampak... Vole, voli. Najbolj pogrešim, viš kaj najbolj pogrešim? Psa, ki ga ne morem imeti tle, ki ni plasa. Mislim, pravega psa misliš. Pravega psa, ja, ampak tudi naspoj, star, da moram jaz, un... Veš, kolikrat grem na bolho pa pogledam cucke, ki se pač nekje, da jih nekdo udaja, pa je tako, joh, kako bi ga vzival, ampak ne bom pucil tega dreka za njema, ne moram se prepričati tega. To pogrešam. Še kaj pa mene posmešam? Pa vrt, vrt pogrešam ful. Kaj ljudje oblačajo v oblekce psa. Ja. Pa kam najhujše ono, kam daje natacija v nasranje. A pa v kulu? Kaj takle, hod. Kaj vidiš, da me je neudobna, pa ona pička. A moj lumpi, on je. A pa kam pa zdaj, decembra je bilo v kulu vratnika, so imele te lučke in pa si videl sam krogi, ki so laufali po parku in si ono, če se njemu ne zmeša, men bi se. To je zato, da se ne zgubi kao, da ga ne zgubiš. A če pa to drač vred, jaz vem, da sem bil, glih, enkrat po noc sem bil kle v mestu, sem šel čez sportoval. In pa še gledam, tam so neke lučke, se prav utripajo v temi in gledam pizda, kaj je model z nekim unim električnim skirojem, pa se gledam furo po gozdni cesti. Sam ne smeš mu dati pol modre, pol rdeček, mislim, da policija lovi. Ja, ja. In pa ko gleda dva psa, je pa zanimiti kot vlastniki. A počakajte, počakajte, se ne bo nači. Ok. Pač drače zgubiš se in to je logično. No, zdaj nadaljuj. Pa sorry, ker sem te zmotil. No, bi bilo govorim. Kjer pes ti je pa všeč, če bi tako zbiral? Mešanc. Sam da je mešen, mislim. Ta kvaški gonič. Ja, mislim. Glupo pametno se mora zmešati. Ja, tako, tako. Pes mi je, fajn je, da je tak poslušen, da ga lahko naučiš. Pol ne umite mali pičkolisci. Ne, ja, pičkolisci. Avstralski večar, pa tak. On goveder mi je všeč, viš, kjer mi je res lep, da bi ga imel kelpi. To je avstralski on malič. V enem filmu je bil ful uškan. Kelpi so ful brikni, so tako border collie, v bistvu so bratrani, sem kao z dingo je mešani. In ono manj je všeč pes, ki ima tle več tele, ta kosta nad očmi, ki ima one pike rjave, to je manj... Kaj te border collie znaj biti naporni, pač skos neki, ono, ti žlogo, te... To je tako husky, je folk dobi, pa ne ve, da bo rabo 10 km na dan z njemu narediti. To mene čaka, vidimo vas zdaj z mojo, mislim, ne bom rekel boja, ampak tako... Ne husky vzeti. Ne, ne, bo jaz sem jim dal 13 zbira on mena enega. Ona reče, husky, jaz pa belgijski očar, kane korso ali pa ameriška kita, nekaj od tega, ona pa samo eno. Tako da dobro, da. Vse pse, ki si zdaj povedal, so nori. Kako so nori? Se pravi, kaj si rekel, akita? Ja, ameriška. Prav japonc. Ameriška. Ona, ki je malo večja, ne ona ta mala. Ja, pa kaj je svoj glav, ful? Ne boš ga natreniral nič. Plus to, da ima tendenci biti agresivni. Če nisi ful močen psihološko, bo te zagrabil nekoga. Če sraviš, ja. Kaj še pol? Kane korso. Kane korso bi dobil. Zajebam pa za očiti iste, stari. Mi so kolegice ga imela. Ful lepo. Ampak je hud. Ja, ampak je tudi pitbull lažji za naučiti. Ok. Kaj še imaš? Belgijsko čar. Koliko cajta imaš na dan? Zdaj zelo malo. Ne ga vzeti. Ne, se zdaj še noč, ampak. Ne, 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 ne. To je zelo, pska rab, zelo velik. Cajta in energija v tebe, to je delom pes, stari, to je policija pa vajska, jih ima z razlogo. Ampak je tudi zaradi tega, ker so lažji, pa nimajo zdravniških problemov kot nemški očar. Ja, okej, to je res, ampak pizda, moj kolega ga je kupil, ga je imel, doma se ga imeli, ni mogel najti cajta dovolj za njega, pa se ukvarjal z njemu. Na koncu ima enega ugriznil, je rekel, pes je skočil čez 2 metra v graji, pa šel na enega človeka, ki skozi je to. In husky, stari, to so najslabš možne pasme si nabral skrb.
Kde si, kaj bi lahko ti imel, pizdi? Trenutno imamo Bigla, ampak to je tok. Jo, pa fuck, ne, to je pa itak pes, ki ima svoje pamet. Zdaj stara 12 let. Ja, pa še pa kar tul. Ne, ne, ne. Če gre s fotrem na sprehod, vse v redu. Ja. Če gre nam s komorkol drugemu, pa vidi, kaj fotra, magar v bifeju. Ona se bo ostavila in bo čakala, dokor ona gre. Ja. Ne pa neč ga ne moš naučiti. No, če ona gre na sprehod... To je 4000 let stara pasma, mislim da. Lahko gre 300 metrov en dan na sprehod, pa se bo obrnila, pa bi šla ona doma, ona ja. Ne domov. Enkrat bo pa spizdila, ko bo odpeta, pa je ne bo 12 ur nazaj. Ja. Pa sam slišaš srneka za bajto, ko smo ob gozdu, ledijo ona pa za njo. Tako da, vidiš, na, jaz živel sem te predlagam, z, kjer ga je cool mešanca z labradorcem. Labradorc je ful brihten, pa prijazen, ampak debil. Večina manje tete angliško... Pa meni je tak bebo. Ni, ful se brihten. Pa se je brihten, ampak pač ko tak? Ni, družinski je stari. Ja. Ne jebe. Imamo en izziv. Ne jebe, stari, boš imel kane korse, pizda, kamer koga ošpel, bo kot prva bi rad, da je ljudi strah. To je prvo vprašanje. Ker ni prijetno to, če imaš psa, ki se ljudje ti tekle umikaj, še posebej, če imaš froce, pa jih ima kdo v familiji, je stresno. To so me pol te TikTok videi zavedali, kako so nam družinski te kane korso, ka otroga ja, boža. Ja, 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 veš koliko cajte, on se ukvarja s psi, on živi v danes od tega. Ja, nima službe. Kane korso je zajeben pes. Je super pes, manj kolegic, ki ga imela. Lase, mislim, če ima všesa, če nima topiranih všes, gleda kaj nek labradorc. Ja, se iste, dobro, manj iste. Moj kolega ima dobro, manj. Samo ima 60 kil. Če ne bi imel unih, če navadne všes, ima spoh ne veš, da je dobro, manj. Če mu jih pa našpiči, si pa vse se tekli, ne, pa je super pes. Jaz ti vse te pasme, ki se gre v svetu. Mislim, da je do takrat še nekaj časa. Ne, ne, vzem nekaj, kar je lažje, da je bolj leno. Ko už prišel do legla, gledam mladiče dve uri, pa vzam unga, ki se mu nič ne da. Ne unka prije k tebi, unka ščije tam v kote, pa samo luf gleda, tizga mladiča hočeš. Še enega belga? Ne, ne, nam mešam. je super to, evo. Daj, gremo še malo komedije. Ja, veš da, veš da. Kar kolo. Ej, hvala za narezek. To je redko, kdaj kdo takle za jes naredi. Imamo dober setup, ne? Super. Preparali smo te, za jes smo ti dal, za pit smo ti dal. Super. Kje več pa... Raj ne, no. Pod mizo ga ena papa, ne? Mi temu rečemo kamen v lice. Vše teme, da greš ga. Sam si že izgubil. Dej, ne vem, če si že povedal, ampak tako, kakšna zgodba najbolj bizarnega nastopa. Kaj se je zgodilo? Daj mi te prvi pove, kaj je tep bizarno, kaj bi, ne vem, kjer smo reči. Ne vem, pač. Anže je odprt, pre nemu praktično ni meje, kar je glede bizarnosti. Ne, okej, okay, pa bom malo spremenil. Je kakšen komik je na vozičku? Lahko njemu reče stand-up komik. Nek je bil, kaj ste ga imeli. Ja, bil je eden, ampak je tudi hodil. Zdaj je eden, ki je tudi na vozičku. Pa zaskosal. Ne, sem ustati ne more. Ja, verjem, da, verjem, da pa je se skozi, ja, mislim, radim, če bo čudežno ozdravil. Pol je on ampak, sit down comedy. Ja, mislim, se to je itak, to je te prvi joke, ki ga naredi, ne, mislim, sit down comedy, pa tako, ja, ti si sam sit down morat. Vedno imaš, ja, invalidi so vedno v komediji, takšni ali drugačni, dejanski ali, pač oni, ki niso sposobni, ampak ja, za invalide vedno, ki je kak, ko ima kdo kak handicap, je hiter problem, če nekdo pol samo temu govori. To je isto, če si gej, da samo temu ali govoriš. Ali pa če si debel. Ali pa če si debel, pa samo temu govoriš. Ali pa če si ženska, pa samo... Samo muci govoriš. To je, razumem, ja. Ja, je takoj, veš zakaj je, do komedije, pri komediji mora biti presenečenje. In ko človek ne sme točno vedeti, vse približno nekaj pričakuje, kaj bo, ampak pa enkrat točno je, o čem boš govoril, ko imaš pa ti, če si invalid, piješ žovko na to, da si invalid, je pa tako, okej, okay, v redu, no, neč me no presenetilo po petih minutah. Kao, če si alkoholik? Ja, kaj bi rad zdaj me izpostavil, kaj? Mislim, ne, no, dva si že spil, pa pa če še to tretji vidim, da bo ja. Ja, dober je, ne, hva. Veš kaj, to je, ima 2% alkohola, kaj češ. Kaj če si alkoholik, ja, ne biti na odru pijan. Jih je bilo dost. Za mene so vsi mislili, da sem pijan sam zaradi naglasa, ampak jaz sem bil na vseh nastopih do zdaj samo enkrat na začetku pijan, ki me je bilo strah, pa sem empir pred spil. Drugač pa... Spiš lih prav? Ne, ne so, večinoma sploh ne pijem. Veš kaj, če ti piješ, pa to delaš, po je boljš, da si v drami ali pa v mladinskem ali pa kje druge kot igravc, tisti lažje to handle. Mi moramo še furati.
In je tak, noben od nas zares ne pije. Oni, ki se pili, niso več v komediji. Ker ne gre to skup, ne laufa, enostavno ne gre. No, hitro se pa zapiješ, to pa itak, to bo vsakmo počas. Čeprav za jaz pa vem, da jih je kar nekaj, no, komediji. Za jaz? Na kar povej, ne? Koga bi izpostavil, a? Ne vem, ne bom, neče znam. Ne, no. Ne. Ne, za jaz. Spel sem ti. Da, vaš misli, sej, to je pa en lepših delov komedije, da če priješ, večje vuku jebeno, ko priješ, raj pa večje daješ za jaz. Ja, sej. Recimo, ja. Hvala. Ampak, naš misli, imaš... Na RTV-u ne dobiš, ne? Na RTV ne dobiš, recimo tudi v špase ne dobiš. Mm-hmm. Zakaj gre pa pol prispevk, če ne gre za vas? Samo za RTV, za nas jih ne gre. Čak, za jaz ne dobiš, za pet dobiš, dobiš vse kaj druzga. Kaj, ti miš, da smo toliko dobro, da nas v kolko plačuje. Te lete sem mimo, to je bilo 80-ih, men dam v Amerike, ampak vem za primere, ki si jih probali v Ganji plačati, oziroma enega in se ga, ampak ne dela več. Ne, ali mi smo, kakorkoli pogledaj, se smo debili, ampak še vedno smo totalni kapitalisti. Tak da... Kako si lahko kapitalist? Kako pa ne, pizda, ne? Mislim, kao še pa drugega. A sem odzel, a ste že realno imeli to debate? Ne. Pa se nazaj potegnemo. Vse smo totalni kapitalisti, ti še lahko nekaj razlagaš, kak je. Vse veš, kak je. Če si kadarkoli posla, vse bi radi za vse iste, ampak pa spoznaš ljudi, pa vidiš, Mani. Ne more biti. Ne, pa ne more, ni vsak... Pa ne, sploh, kaj spoznaš, še veš, zakaj ni. Ja, pa ne, pa ni vsak isto delo, ni vsak isto... To pol vod v en krok, ki si, mislim, en več dela, en manj dela, na koncu smo vsi isto, pač če bi bilo tako... Ne gre. To si ni... v enem propadu, pač, ker ni napredka. To... Da ljudje študirajo, da bi mogli vsi biti isti, pa enakopravni, enostavno ne gre, ker tudi ni, nimam bil pol ambicij, da bi karkoli sebe pa, naredil. Pa če boš neka motivacija, zakaj boš več, pač verjetno za nek članek, za to, da boš imel več kot drug, ne boš se ful trudil bolj. Je pa predstavljaj se, če si ti recimo talentiran, kjer mokoli poslo. Zakaj bi ti delo več, če veš, da se na koncu ne splača, da bomo ja, oba iste pravim, imela? Pač, padeš v nek krog, ki ni napredka, ki so vsi. Pač potegnejo te sta slabši. Čas je fajn, da kdo propade. Le v komediji je tak, da 90% pa 99% mora celo ljudi, ki proba... Kdo pa ti tako ne mislih te zadnje, ki je propadil v komediji? Ali pa da ga mislim, že dolg propadil, ni bilo... Ne, veš kaj, ne mislim na grd način propadil, ampak fora je... Da ga ni bilo ful časa na stage, tako. Pa ne, pa ti imaš ljudi, ki probaj, pa delaj, eni dela en teden, eni dela en mesec, eni dela eno leto, eni dela 10 let, pa gre pa ven. Jaz sem videl, veš, koliko ljudi, ki je probalo, pa jih ni več tle, pa so bili vsi bolj smešni, ki mi skupaj, veš. Ampak je pol, ni sam talent, je tudi požrtvovalnost, po vztrajnost, stari, pa to, da si pripravljen, je čez velik sranja. Pa če on ni hotel pregoreti pri 25-ih. Ja, ta pregorela, to je tudi stari. Sam pomisli, sam pomisli na naše stare fotre, če bi jim nekdo rekel, da so pregoreli. Stari modeli, ki so z Rusije prišli peš. Da bi ti rekel, veš, kaj se bo v službi danes zelo 12 ur. Ti biš, kaj že, fukali se jim bi. To je... To moram pa jaz priznat, da... Ko ste se vi na začetku norca dela s Fragole, pač meni je bilo isto, itak smešen, ampak pol, ko ste ga imeli v podcastu, je bil, mislim, tako čist mi je spremenil mnenje, ful mi je bil cool. Ne, Bagole je super. Ampak še zmer nasploh glede te pregorelosti, sem pa še zmer iz tega mnenja, ker sem bil, samo on mi je cool ratu. Le, jaz pregorelost definitivno obstaja, jaz sem za vsak, ki se slabo počuti, naj se pozdravil definitivno, ampak... Samo eno je pregorelost za preživetje, drugo pa za luksus. Ja, tako dobro sem to povedal, ko pa poslušaš toliko stare modele, ki smo mi, ki ti pove, da so pregoreli, zato, ki so 8 ur delali. Še sobota. Ja, tako, šef mi je težil. Model, izda v Ukrajini, fucking me, a sti, sam poglede enkrat v Ukrajina, on posnete, ki je model v Jarka in mu pošle, je fucking drone in jih meče stran. To je stres, to je pregorelo, zdi to. Samo on je bil še več kot 8 ur tam. Ja, on je 24 ur v luknji, stari, zastopiš. Ljudje, mrš vedno pomisli, da nisem v najslabši situaciji, možda, da so ljudje, zdaj, ki se mi tle pogovarjam, pa imamo narezik, nekdo v Severni Koreji podgane je in je vesel, da je dobil meso. Za rokam šiva žoge, ja. Zdaj pa majte. Ja. Žoge je naredil iz kož od podgan, da lahko, da nav nikoli nikjer nastopil. Čeprav je ful pri mladih tudi to prilagodljivost, pač noben se ne more prilagoditi, ne, tako da boš ti... Ja, koliko ste vi stari?
28. P30, vse. Uh-huh. Vaše generacije, stari, kolikor sem se opazil, mislim, tam od 25 naprej še nekak, ampak mlajši, neka srednja generacija se mi zdi, da kolikor imam jaz stika s temo, od ne vem, 20 do 25 leta, jih res jebe, zato ker... Zato mislim tudi, da je tudi Peterson bil tuk uspešen, ker ne ve, kaj je odgovornost, vse se počutijo izrabljene, izčrpane. In pa da jim pripadajo stvari. Da jim pripadajo stvari, stari. Mi se ukvarjamo s temo, ali bi asi, v Ameriki, vse poslušamo to, ali bi še kar naj reparations dobili, a ne? Tako, kaj ima to z nami vize, stari? 200 let mimo tega smo in da se dejansko pogovarjamo, kdo bo plačeval za napake naših prednikov. Moramo jeti naprej od tega, pizda. Pa po enostavno to hočejo neko enakopravnost, ja. Ki so enakopravni, ampak pač izkoriščajo to vse poprit ful. Ampak to je itak vedno. Lej, vedno gre, vsaka stvar zna iti v ekstreme. No to sem ti kao te reči, pri teh mladih je ful, ta, da hočejo neko work-life balance vzpostavljati. Ja, ampak ne ve, kaj dejansko dela, ne, ti se pogovarjaš, če se zanč pogovarjaš z 22-letnika, ki mi je razlagal, da mi je rekel, ja, moj mentor v službi mi ne da dovolj izzivu. Pa je bilo tak, ne rabi ti jih, fucking najdi jih, a veš, ko, če ti pričakuješ, da ti bo nekdo nekaj dal, pa jih naprej na faks, pa ti... Pištolo, pa se kar na lice mesta osreliš, ker ti noben nam nič dal. Noben ne pričakuje nič od tebe, samo ti lahko pričakuješ nekaj od sebe. In to, da je cela generacija, to je zastrašujoče malo, veš, da je cela generacija mladine, ki čaka, kaj bo. Ker, če te gledaš, vse smo kar v nezavidljivom položaju. To smo sedih, da smo imeli podcast z Lado in sem to umenil, umeskaj. Z enima kolega sem se dobil in smo se sam pogovarjali o nepremičninah. Jaz sem star 34, nimam nepremičnine. Če gledam cene nepremičnin... Te sred prime. Me sred prime, ne morem se idejansko prvošiti. Zakaj pa pol ne protestiraš, da bi mogel vsi ljubljati? Zato, ker nim ben od m, ker... Točno veš, zakaj, ker ne krivim države za moje situacije, pa kogarkoli drugega, ampak je pa malo žalost na to, da jaz recimo v ful redu služim in si ne morem kupiti stanovanje normalno. Ampak zaradi tega, ker veš, kaj pomeni privoščiti, pa kaj pomeni, da pač lahko kupiš, mislim, pa da kupiš. Pa tudi veš, kaj je gnar ureden, star, da meni reče 5 euri za kvadrat, pa stari, ti bi mogel še dve lubice, pa 2 kilo kovka zraven dati v hladilnik, a si nor. Mislim, vem, da stanovanje, ki ga narediš, košta 800 euro na kvadrat, ti mi ga za 4, pa 5 euri prodaješ, jebi se. Sam banke živi od tega. Mi spušamo na tuj kapital od Rusov, pa Ukrajincev, zato, da se banke, bankiri, fajn se maj, pa nepremičninski agenti, normalen folk pa si ne more več ničesar provošiti, a ne. In je zajeban položaj, zato ker imaš ti fulne nesrečne mladine, ker država kot taka ni naredila v 20 letih nič, da bi stanovanska politika kaj spremenila. Vse je bilo, vse bo. A veš, in ti vse... Sam fora je pa, da pol preveč mladi pričakuje, da bo je zdaj nekaj dobil. Ja, vsi bi bili milionari po 25-ih, ne. Pa vsi ja, bi živeli v centru živeli. Na stotih kvadratih. To je manj. Jaz sem delal gledal lih načrt njega nemškega arhitekta za v Ljubljani za tale Napoleonov trg, ne. Kje to? To je tle pr... Vilharjeva. Ne. Pri križankah. Pri križankah. Brez avtu. Naredimo zelenico in je naredil pač grafika nekdo na saksofon igra, veš, pa ne vem kaj. Tak bo tam sam igral, ta ne bo živel. Ne, ampak tako sem gledal, kao, center brez avta, pa sem si mislil, zakaj pa ne bi fucking pol nek na eni vasi živel, zakaj bi zdaj tle plačal pol milijona za stanovanje, da bom gledal enega klošara, ki mi špila na saksofon, si fucking... On ne bo špil saksofon, ti v kralje ulice. Tako. Vsem sili v mesto, ne, zakaj to je centralizacija, pri nas je že skoraj tako v Parizu. Čeprav to je tako, jaz pa opažam, da te samski oziroma mladi vidine ja. V center med tem takoj, kaj pa so otrok en ali pa dva, višli pa ven. Plus to, da mi smo zajebali politiko, to, se srem to, pa tudi zajebali smo politiko, mi smo vsem mladim povedali, da morajo delati karijere do 40, pol pa familijo planirati, ne, to je za državno situacijo, to je katastrof, stari. Ne ben ga napoznam, ker je pot 25, da ima otroka. Zanalaš, mišljam. Ja, ampak da načrtuje. Ni zato, ker ti si manjš kot prvo
stanovanje prvočiti, vsaj vije, da si ga lahko. Štalca pa pokravca. Tako, in ti, če imaš, ne moš imeti otroka, pa kar reči. Ampak je tudi problem to, da se ljudem ne da vozati. Pač ti imaš do Ljubljane od kjerkoli. Ena ura. Eno urco. V Nemčiji pa v Ameriki se vozi po uro, pa pol dve uri na šiht, tukaj ti pa ne 45 minut. Poglej, kje si iz Ljubljane v 45, pa tudi, fucking plača drugečna, ne? Se se stroške tudi ne, druge. Ne, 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 spravim samo za nepremičnino. Lahko izmer delaš v Ljubljane. Pa da živiš, ne vem. Sem se tudi plača druge. Znači, če ti delaš v Hamburgu, pa se furaš eno uro, boš imel tri ure plače. V Ljubljane še pa za jure pa po se furaš eno uro, znači, in to je... Se ne zgliha. Ja, ne, v Trbovlje boš dobil po 800, 900. Ja. Še zmer razlika. Ja. Nepremične je pa trika se najša. Pa niti ne več. Trbovljih niti ne več toliko po cene stavi. Ajde, Zagorje. Zagorje. Se šle to tam cene, gre, veš? Se šlo posod. Posod, pa vse se v Ljubljane daje. Cele ni neč. Maribor ne ve, kaj bi naredil sam sabo, stari. Iz Maribora se ne vem, kako velik procent fura delati v Avstriji. Fuken, stari. Pa pa tako vidiš, nam tam bo prekmurje, ko se voziš, pa na vsake to kakšna ful huda hiša. Ja, ja, ja. Ona, Avstrija. Ja, ja, ja. Bolj, ko ima svetlo fasado, del cajta dela v Avstriji. No, ko smo že po Avstriji, pa ti, ko znaš nemško, si daj razmišljal, da bi šel delal stand-up v nemščini? Mm. Pa tam bi po moje furo ti na one avstrijske, kaj one jodlerje. Ne, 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 veš kaj, jaz sem tukaj, sem razmišljal pred korona, da bi šel malo v Nemčijo nastopati, pa nizozemsko. Ampak v angliščini, zato ker sicer razumem še vse nemško, ampak sem tukaj izven tega, da že pizda, ne, več kot 10 let nisem realno govoril nemško, z nabijenima in sem bil v Berlinu enkrat za 3 dni in po 3 dneh sem rekel, a se lahko angliška menima, ko mene glavo boli stari, ker priješ aus der Übung, bi rekli, ne. Štekam še vse, ampak je pa nemščina zelo specifičen jezik, sicer ni tako hauderski, ko ljudje pravijo, je res pevn jezik, če ga razumeš. Tudi za komedijo je dober, ampak ga moraš pa redno govoriti. Rabo bi vsaj leta pa dve, da bi nazaj pršel. Ej, pa ko v angliščini govoriš, kjer na glas te vleče, nam kaj irsko, ali kaj ne? Ne, veš, kaj me vleče, ameriškega, stari. Are? Jaz sem imel enkrat... No, Deep South. Ne, Boston. Ne, Boston. Ja, Boston pa Brooklyn. Tukaj sem gledal film, ne vem, če poznaš Noah, tako je iz Kamnika, on pisatelj. Ne se spomnim, kako se piše. Jaz ne poznam samo Antona, ne? Z Kamnike sem poznal. Ja, ne, ne, Noah je, ki je poročen za eno Kamničanko, sem ga par let nazaj spoznal, ne Američanin je. Tukaj sem se smejala, ki je rekel, stari, jaz učim slovenske pa južne igravce z naglasa govoriti in ti govoriš, kaj da se z njega fucking geto je zmanjal, ne? Ker ti to televizije, da, jaz manj kar v šestem manj kar dobro za te naglase. In tudi v nemščini, jaz nisem vedel, ker sem se prepisal enkrat iz Škofijske na Polna Redina, mi je povedal, da sem imel hamburški naglas pri Foxe za nemščino. Pač, až to, kar gledaš, to absorbiraš. Kaj posle ti bolj te severni porniči odgovarjali? V nemških porniči nisem kul maro, stari, ker je tako fucking... Tih, kaj ni spevan jezika? Ne, samo fik mih, jaaa. Nemci vedno maj, ne vem zakaj, vse porniče, ki so vsej moja generacija dobila, vse imajo neke fucking piercinge, mene to ne mika in ko imaš piercing že čestiča, je tako, ona, črne lasi, piercing tle, lik to, kde še izriti ven ne gleda. Je, to... Pa si pa gledal one, Ruf Mihan. Ruf Mihan, ja, to je pa bilo pa noc, stari, Ruf Mihan, 007, ja. Ich bin ne šlampe, fick mich jetzt, da fick mich... Heute fick mich, kaže jutri pizda, nisem še pizda. Morgen. Morgen, Prav, prav. Ej, ni pa tudi skrenost... Ich vermisse das, dein Schwanz, ja. Ni pa tudi skrenost, da rad gledaš te trash reality show. Ja, to pa je res, ja. Kjeri so ti kaj pri srcu? TLC, stari, sve smo se menili prej v avto. Mimo grede, hvala, ker si me pripjelo. Jaz imam za temo predstavo tle blizem. In si bil tukaj dobrosrčen, da sem me pripjela, tako da hvala. Tako da zato imam dovoljene, da pijem. Ja, cel paket. TLC ima najboljši. Kjer je serija? Moje 300-kilogramske življenje. To sem videl en mim, kao, kaj pač po ribu. Mim, stari, to je. Kao, počutim se, kaj da po ribam for čevja. Ne, pač for 150. Če imaš model, če imaš vdaj, ki se reče, moja enotonska družina in sta dva člana, pa da ne me jebati, stariš. Špeh na čelo, vedno en črnskih futra,
Genialno je. Ono ne ve, zakaj sem te imel pa. Ja. Za zajtrk friteza na polistu. Ja, ono ne, ne ve, zakaj ne shujšem in vmes je pizza, stari, ki je tako... Pa ni bila prva. Pizza Hut dela v njeni kleti, lega, mislim, nor je. Ja. Ja sem nekaj gledal. Ko je na verandi dal on bazenček, pa se je umival kot nekaj pršička. Ja, kaj tako, ko rabiš fucking, ti rabiš flašen cuk, da jo obrneš, zastopiš, mislim, grozno je. Pa ka gasilci pridejo, da jo nese v zdravniku. Ja, to je bil en model iz Nemčije, ki so mogli stene prebiti, pa ga z helikopteri dvigniti, imel 400 kil. Pa v helikorskem, ruskih helikopteri. Ja, ja, on dvojni propeler, stari, mislim, kada bi trame furo. Grozno je. To je moja najljubša vdaja, ko vidim te debile, nisem, nič iz res, moja najljubša vdaja je 90 days to wet, to ne vem, če poznate. On tam ok je bil. Ja, Big Ed. Kaj je to? Ja, ja, brez vrata, ne? Ja, je tako najgrši model na svete in najbolj, a ni zanimivo, da bolj, ko se gardi, bolj se kurba izbirčni, dej ti fakaj, nehe bluzit, ne. To je vdaja, ki je, koncept je fenomenalen. In sicer Američani, če dobiš ti partnerja pa partnerka iz tujine, ko pride k prestop mejo, ima 90 dni, da je v državi legalno in potem se moraš poročiti z njo, drugače moraš nazaj poseda pa njega. Zelena karta. Tako. Ne, pa še green card ne dobi je tako in moraš se poročiti in pol zaprosi za green card in to traja leta. Dve. Tako. Moj kurac je garancija, da bo ta beba tle, ne, dobesedno. In je... Grozno, zato, ker vedno najde nekoga, labilnega, ki ga Ukrajinke dobije, ne? Ker mislijo, da bo v mesto prišla, pa da bo princeska. Ja, in why are you, you told me you have villa, this is just cottage, I want to live like in Moscow. In so vse te stare kurvetine, stari, ki je bila tak, mislim, ena je bila najboljša iz Ukrajine, ki je z enmo modelo bila, ki je imel normalen job, full pridn deda, in ono tak, I want to be actress, pa je tak, kaki fucking actress boš ti stari, če ne znaš niti na glasa, kaj šele, da bi zgledala vreda, ne. In je skozi drama, in znam ful dobro drama narediti, in ful je zanimivo, da vse te debele babe dobi neke dede iz tujine. Iz Afrike ponovati. Ja, ponovati se to, ja, bolj je stara, bolj je debela, mlajši modeli iz Konga. In vse se ljubosumne, to je mu najboljške, tako, ljubosumno na mladega deda. Kaj si pa misla, da bo? Ti res misliš, da on tebe fuka zato, ker mu je fajn. Pizda, prah ven pride, ki te nabiva. Zobe mrš ven, da pred greta spati. In ti misliš, da to je njega radica pre 21. Ti si stara 65. Ti nisi njegova ljubezna življenja. Čaka, da boš umrla, da dobi bajte. In saj priznaj si, pizda, nekaj lagat. In pomaš pa te modele, ki v Ukrajini pač te babe dobivajo, ki edni bil najboljški. Tako 12 let si je pisal se mi zdi z babo, pred nje je prvič videl. In, vse, in točno veš, da je prišla na kamer, sam zato, ker se je tudi iz TLC prepričali, da je prišla, drugače itak ne bi bilo. In pomaj pa, kaj je ta, ni show tell, ampak ne kako se reče, ki se dobi vse skup z eno voditeljce in ta voditeljca je neka črnka, ki je manj tako najlepša ženska na TV, pizda, res ona. Res lepa. Jantarjeve oči ima, veš, tako, res je lepa ženska. Ember, ja. Je stara po moje blizu pije že, ampak je tako res... Zreva. Ampak zna tudi jih obrniti, veš, ona, ni važno, kakva drama je, ona reče, aha, kada bi rekel, on je njega ubil, aha, kaj pa ti, John, kaj pa ti, a ščiš flegma gre. Zdaj, ko smo pri teh milficah, je to ni še en šov, ko so oni neke... To sem pa zdaj gledal, lih ta teden. Mamice pa... Mamice in sinovi, to je pa tako... Kumr čakam, da se začne žgati. Vse mislim, da prvo dan je žena in ga požgala. Neka blond sem videl na TikTok, je ful gajsna. Ta je gajsna. Ker sina poslala spad zaradi tega, da je bila z njegovom prijatelj. Ja, ker fora je, da se, jaz ne vem, kak je casting za to vdaje izgledal, ker to je moglo biti fucking genialno. Oni imajo, cel koncept je to, da stare babe, neke pume, neke milfice. Kugrš. Kaj, se se spomnil na poletje 2022? Pridejo eno bajte. In one bi rade mlade dede. In... Ampak le, ker jih kol, ne? Ampak... Ne, one ne ve, za kaj se gre. One prije in reče, jaz bi rada mladega deda, jaz imam toliko energije, jaz bi se žgala, ono, teče z mene, toliko sem potrebna. In potem se odperejo vrate in na drugi strani so mladi pobe, ampak je fora, so vsi sinovi vdene, a ne? Se pravi... Je tam 20 tipu in vse v tem žensk... Kada bi smo mi s svojimi ja. Mamicam v šov... In tle se ne konča. Fora je zdaj jih spoznaje skup
In zdaj še vedno pač une, ne boji svoji, mislim, novi, neč lahko jim svetuje, ampak cel koncept je še vedno isti, pofuke tega ta mladega. In je genialno, zato ko povedaj, mame pa sinove v isto sobo. In že ta prvi večer je ena blond, ki je toliko potrebna, da svojega sina pošle ven, da bo enega 20-letnega pofukala. Ne? In ona bi rada z vsemi fukala. In se kurvetine je to. Kako bo pa vedela, kjer je ta prav, če ne proba? Vse to. Ona mora vse sprobati, stari. To je tako, da bi nove čevo nekupovala. Kaj novo avto? Kje so pa deci? Kjer je? Očetje? Ja, samo fantic. Zdaj sem odnar, pa... Ja. Kaj pa v Sloveniji? Slovenski šovi, tudi gledaš kaj. Gledam se to poroko na prvi pogled. Oh, kakšni so ti tekmovalci? Ful sem presenečen, da so dobili tukaj lepe ljudi. Mm. Pa da jih je Spop TV toliko prišlo. Ja. Jasno veš, to ta influencerski life, ne veš, možeš biti lep, greš na televizijo, pa aparataš. Ampak ne, greš kog iz tega programa na šest. Na šest ja, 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 vedno so iste ljudje, vsaj ženske iste krožijo iz castingu. Pač, a ljudje le... drugi noče več pridat? Je to, kar to dobijo? A to je Slovenija, mehna, stari. Ti težko dobiš toliko ljudi, no. Lahko še enega ponudim. Lahko, seveda. Ne, še enkrat povemo, da danes Gašper ne vozi avto. Ja, jaz ne vozim avta, drugač ga na primer, zadnjič, kaj je bil, že nekaj časa nazaj, kaj je bil Vaux, pa je povedal, da je bil tudi tale pri njemu mesec, Luka Mesec, je povedal, da je 3 pere spil. Pa se je pol zagovoril, da ne vemo, a je pelil nazaj ali ne. Ja. In pol je da... kaj, prejšel na vladni seji pa bil še zakokiran zdrav. Pač imamo nema alergijo, pa skozi ja. Vsak nagaja. Cvetni prah decembra, ne? Ja, ni dobro še oken pomil, ki so sursnem. Vidiš, kako si ti racionalen šel. Je pa sližil, ki so odpustili, ki so mogli delati pač ne, čistko. Mislim, Gašper, bom jaz prekinil. Pejmiči. Ja. Dej mi top 3 goste. Ok, čak da razmislim, gdje sem imela pa že kar dost. Mm. Pa ne po izgledu, ampak po osebnosti. Ah, fuck. Bobnar. Če bi bil izgled, ej. Čigav. Bobnar 7. Aha, ok. Pol pa še Golob, Martin. Sem mislil, že mi tale premije. Ne, ne. Ne. Nisla še tam. Čeprav se nam pisali, če bi ga imela v podcastu, pa se nismo hotel spoditi. Dejansko pisal. Je ja, predvolilna, ne? Predvolilna. Ja, ja. In je drugi člen, drugi člen posreduj, bil sem za... Ne, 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 sem, če se enkrat, veš kaj, nadal sem kregec, folke, žitek, imaš dovolj problemov in pokaj enega vzameš. Mislim, pa bi ga mogel imeti z Janšo skupaj, ne? In mislim, ni dala te debate. Jo, veš, pa je bilo zanimivo. Bila bi, ampak kdo smo midve, zato bi čest ne moram unih dveh poslušati, onega Goloba pa Janšo skupaj, stari. Ker če bi njega vzel, bi mogel dejansko v SDS pisati, pa rekel, jaz bi imel Goloba, priti zravno. Da bo neka debata, ker drugač... Lahko bi Jan še gost presenečenje pri Golobu. To, kar smo pri tebi mislil. Ja, ampak, a veš... to bi pa pol od koraku najbrža, ne, ampak ni fair, da... Kdo, ti ali Golob? Ne, je, meni je vse jedno, stari. Zmenite se, za mene so bolj, ki ne vse isti, ampak... je pa to, a veš, če vzimem njega, pol fucking moram še imeti naslednjo z ta drugma, ne. Pa še sta tretma, ki je tak... Še meseca. No, dej, kaj ja. Je zdaj tretji? A ja, prosti. Bobnar, Golob. Pa. Bobnar, Golob. Gartner. Gartner je bil top 5. Sem po izgledu, je pa Saška, ne? O ja, Saška, sem pa Saška. Saška mi je bila super, pa Ula Furlan tudi. Obožujem te ženske, ki imajo tuk energije, stari, ki Saška ne je čist prosti. Saška bi mogla delati reklamo za moje leče, ne? Ja. Veš, koga si mi želimo? Tanjo Žagar. Saša pa Arista imela. To? A ja, ura. Ja, ona dva sta imela. Pizda, jaz bi tudi lahko, ja. Sam bi imel za live. Ktane Žagar je pon... Žaga, mislim, ne se... Mokra sanja vsakih, ne smo... Mi smo rasto z njo. Jaz imam autogram njen. On ima zvezke, ki se je bila še Foxy Teens. Koliko smo pa tede, stari. Da sem mislil, da zari, koliko smo takrat drkali. Vse smo. V osnovne šole se prašal, v osnovne šole Luče. Nikoli nam pozabil v nek bulerju. Bila je ona... Je tak, bila v pilu. Ja, ja, ja. Ampak ne, bila je ona, Tanja, pa še ona ta blond, ki je, kaže Mila, ona, moj... on je najlepši. Mirno rejno. In potem je bila neka mulatka še zravna. Na začetku saj. Tam so vsi gledali v Lučah, kaj to? Ne, ne. Z morja prišla. Ne, sem spomnil, saj neka punca je bila. In vse se imele fucking... Model pod plati bil tekle vire, kako ono, kje se te čevle dobile še zdaj, ne vem.
Ampak, bile so vluček in jaz imamo to gramo eno zvezko od Tani Žagr. Čez limo na strani, ja? Yeah, baby. Lej, takole, salama sem se dol, pa je tako rejal. Ja, šta reči? Zdravje. Pauza, te ven rezali, ne? Ampak mi je dobro čuček. Ja, ne. Mi pravimo, da najboljši, tako da. No, da je. Frank in jaz, recimo, ne morem piti. Preveč specifično. Ja, ni mi všeč. Nimam, mislim, ne da lahko ločim, kjer je dobro, pa se nečem, ampak kot vino mi ne potegne. Kaj imaš prvi od vina? Teran, refošk, ker je vse isto, ne. Rdeče vino imam rajko, pa bela. Drugeč pa imam... Una žveplana, da te glava boli pol. A? Da so fajn žveplana, da te glava boli. Ah, oh, fuck you. Ne, tu ne bomo rezali. Ne, ne, spominjam se, ker sem enkrat nabavil prejmo kolega vino. Kaj je rekel, da je dober, super, ne? Vse ti reči, da je dobro. Sem le ravno. Tam je bilo več žvepla, ne tako vino, stari. Sem le ravno, če si pijan, ni v redu. Drug dan je jeba. Ok, dobro. Dan je jeba. Kot televizor. Ja, ja, ko nekaj se zbediš pa. Najkoljš me je pa šmarnice, jaz sem bil enkrat na eno... Šmarnac je za holesterol dobra, če je, res, če je petršil notno moče. Ja. Ampak moraš na zajtrk, ne, za zajtrk moraš deci. Tako da je pol hiter dobro rati. Ma, dej, šmarnica, enkrat sem bil z Valiče, smo nastopili in bil še mir za zdravom, sem bil nek na Goričkem. Dudele, pa praste smo jedli po nastopu. In podaj takle kozarček, začne nalivati, pa jaz tak, oh, fuck, šmarnica. Dam takle nazaj, vidim mir za mi, takle reče, ej, modelo, jaz probo, to je tako najboljši vino, da imaš tako sadni okus. In jaz tako, krk, pi. In ga vidim, on si natoče, ne štir. Pa ne pije, neč, staj, drug dan me kliče. What the fuck je to? Jaz ne moram živeti, stari, kaj je to? Ker to je, men je dal na enem maturancu, kjer sem plesal in je bila ena punca, s kjera sem plesal, to je mi sprek morje nekje. Foter je prinesel, 7 litro šmanice za najo, kao da lahko pijemo, kaj gremo ven. En liter smo spili, 16 je bilo skup, pa smo dali pa sem dekle klošer enmo, ki smo ga najde. Fuck you, lega. Ne, mislim, kaj je bilo tako gardavo na pesalka, da ti do 7 litra šla. Mi smo imeli lani na jadranju in je prinesel sabo prekmurski muškat. Ampak je bilo v kanistru od graše vine. Ja, ej, drugače je bil dober vin, ampak njega je sam bolel to, ker smo rekli, daj prinesi to graše vino, da naredimo špricer. On se je požel, on ga je hotel zlit čez palubo. Ampak to je ful dobra fora, da ti nekdo, to nisem kol pa mislil, če nekdo prinesi soj vino, to je, sam takle ga probaš pa narediš, daj mi malo radinske. Zjedeš ga, uničiš ga, starike. Leta in leta truda gre v kurec. A ti povim še en prank, ko sem ga pojel, ko sem bil še mlajši svedel, pač ne izdal to foro, kako so se včasih zajebali. Veš, kaj so bili še fotoaparati na film? Ja, vem, ja. Pa vse te zabave, ko so bile, pač ono, torta, pa so družino, pa ekipa skup slika. Mogu si vedno vzeti in si se slikati v hlače. Zaradi tega, ker noben je vedel, od koga je kurac, ampak ko so slike razvijali, bilo tako, torta, darila, družina, kurac, torta. Pa fora je, da ti si prišel v tete razvijalnice. In on je to razvijal in videl vse. In ti je sam tak naredil. To je meni trener rekel prskokih, ko sem rekel, to smo se mi izmerili. Jaz sem enkrat, ne bom povedal koma, ampak med nastopu sem se jajce slikal. Tako ne 15 slik jajc sem naredil na njegov telefon. Pa si dobil SMS. Ne, že sem dobil. Ne, že sem dobil. Ker po moje, ne pogledam, ampak vsak od nas gre sem pa tja čez slike. In točno vem, da njem on ne ve, od koga se ta jajca. In jaz sam gledam, a veš, kaj je to? Ono, kaj daš, kaj še mu lepke, sem bil za vikend. Ja, ja. Pa sam desno naprej. Slike moje hčere, mama, jajce od Bergante. Vi kar umire, jaz jem. Ja, dobro tek, ne. Ok, jaz močil na komedijo. Hvala. Dirim sem na vodca taj cajt. Jure se je že sprazno, se bo še tako sprazno. Ok, sproti, tako imaš nastopa vse, kako je, mislim, na kak način, recimo, prebrodiš težavo, recimo, da se publika ne odziva. Recimo, ne, ok,
Imaš nek joke, si pripravljen, ok, znači, on to the next bodo... one. Ha, ha, ha. Ja, analiziraš, mislim, če se ti ne smijijo, to se ti zdaj, mislim, tako se nje se mi to dogaja, recimo, na open micih, ko probuješ nov materijal, na preverjem materijal, če se ne smijijo, približno veš, da je dogodek, pa neke, da je neke narobe poleg tebe, zato ko se tukaj že to naredil. Kar se po open micu tiče, pa itak sprobuješ nov material in, in rabiš realen odziv. Če se ne smije, bi treba nekaj popraviti ali pa drugat zapakirati zgodbo. Na začetku je to najhujiš, ko nimaš materiala. Veš, ko zdaj recimo, če en del materiala ne deluje, ga lahko zamenim. Dam drugo, pa še vseeno naredim un čas, ki ga moram narediti. Na začetku je pa to najbolj zajebno. Ko imaš 10 minut, pa se ti 3 minute nisi smejali in zdaj, kaj zdaj narediti? Živijo, kaj pa vi tam? Kaj pa vi delate? Ko vidiš to, to je večinoma nekdo bomba na odru. Mi uporabljam dva izraza, da you killed or you bombed. Kao, če si bomba, si bil za ne, če si kilo, si bil super. In ko vidiš to, da nekdo se ful s publiko pogovarja, to pomeni, da je nekaj narobe. Še posebej, če je sred nastopa. Če tako, kaj pa vi, koliko časa ste že pa vi poročeni? To je, vedno je fajn to za ego. Ko ego ti lahko ful hitro zraste in to, da se mrš na redni bazi hoditi nov material dela. To se ful ljudi zafuka v našem poslu. Ko imaš en set, kukorkoli dolg, ko funkcionira, če ti se ne lotiš iz nule delati novega materiala, ki ne bo deloval vedno, oziroma večinoma ne bo, in ga mrš privez do tega, da bo deloval, ko vsak material začetni je ideja, pol pa rabiš ene par deset nastopov, da ga malo kvikaš, spoliraš, ja, da bo, da bo deloval. In to dost ljudi neha v komediji, zato ko, če imaš prvi set 20 minutni, je super, imaš smeh, ni več dvoma, to gre čez. Imaš pa nov set 20 minut narediti in je to... Hiter se zajebejo ljudje, ki se ne upaj nazajet na uno, ko sam propadaš, a ne? Se pravi, ko delaš v bistvu nov set, vzameš starega, pa ga pač mal... Ne, čist iz nule. Čist iz nule, mrši. Kakšen pa ta, mislim, kupa ta proces gleda, recimo, ne vem, imaš ti že neke fore, ki pač jih imaš v glavi, pa pol jih kombineraš. Takole. Inspiracija, že. Prišerim je vedel. Veš kaj, ful je različno, kako se ti spomnaš, pa kako do novih idej priješ. Čas prije je kar tak. Manj recimo, pa z dosti sem zamenil, bolj, ko smo utrujeni, boljš stvari se spomnimo. Da si tako zjeban fizično, se dosti kad spomniš. Mar se prisiliti v to, no? Ko na začetku onih prvih 20 minut vsak se sirje ven. Ti imaš, vsak ima 20 minut stand up vseb, ampak pol naprej je pa delo. In se marš dobesedno dati v to poziciji, da rečeš, jaz rabim nov material in trpiš, stari. Jaz sem vedno januar, februar, marc, stari, jaz trpim, ker nimam novega. A pa je to povezal kaj s tem, koliko si pač ta yes man, da greš, da si odprt za stvari, da... Marš biti, ja. Da greš na vsaka stvar probati, tu če še ne vem, ko glupa se ti zdi. Draž pa ne vem, se držiš... Zihr. Se držiš nezga svojega okvira, recimo ne vem, nezga črnega humorja... Ne, marš se... Plavaš gor, dol... Marš vse vzeti kot možnost. Kad drugaj se omejiš. Kjer ti je najbolj tako grozen ta črn joke? O, pizda. Ko se ga ziknem spomnil, dela. Valjda se boš enega spomnil. Ja, model, ko nisi niti joke, ker sem celo gimnaziji gledal Rotten DE. Ne vem, če kdo to gledal. Ne, kaj DE. Ja, pa to je bila... To je bila nemška stran, ki sem še bil v gimnaziji, ki še en bend od nas imel laptopov. Na škofijski v prvom letniku smo vsi to gledali, recimo. Si imel... Kaj je bilo gor? Kaj je bilo gor? To gor zvonkav. To je bilo na Easy, za ono stran. A tisto nekaj, kakšnega povoz pa so... Ja, ja, te slike, ki je nekom propel od helikoptera je dal glavno pol. Ali pa se vržiš četrtega na stran. Ja, mi smo to gledali, kot da je fucking entertainment, ki ni bilo še YouTube-a, ne vem kako, ne. Mi smo to gledali kot zabavo. Psihopati izluči. Ja, to ta, pa ne, pa cela gimnazija. Pa za Ravalovsko društvo. Best gor pa to, ka so bile. Kaj? Best gor pa to. Ja, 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 vse to smo gledali. In ki mi rečeš najbolj črn joke, ne znam ti povedati. No, ti imel s nekim, da vidimo, če je smešan, zanj sem ga prebral. Kaj narediš,
če se otroci derajo. Uporabaš več lubrikanta. Lepo. Lepo. Kaj sem zdaj grunto, odpereš šipe ali pa kar kola, ne? Mm. Kaj veš, da približno kam gre. Ampak ta je lep. E, si kdaj razmišljal... Učeč me je sorry, da sem množino dal, ne? Si kdaj razmišljal o tem, ne vem, če bi tu v Sloveniji delovalo, bo mogoče na kakšni Angliji bi, da bi bil stand-up na pogrebih. Mm, ne, ne. Razmišljal sem, kaj bi na pogrebih delal, da bi zaslužil. Naj bi bil stand-up, bi pa delal to, kar je en Avstralc dela. In sicer njega najamejo ljudje. Ki še živijo. Ki še živijo, da mu povejo vse skrivnosti, mu plačajo, da on prije imeti eulogy, da ima govor na pogrebih in pošlja vse v kurec. A veš, on prije, ta me je varala, ta mi je vzil gnar, a veš, da to pove, ker on živ ni mogel. To pa bi naredil. Da mi ti najameš kot bodoči mrtvec, da povem to, kar bi ti rad, pa ti je nerodno. To pa bi delal. Sprav posledne sporočilo. Tako, posledne sporočilo. To je evo. Pika si. D.O. Lahko imaš zadnja runda. O, oh, ja. Zadnja runda, ful genialna, stari. A veš, da poveš, ono, ej, se vem, da vse jukate, ampak večina od vas me itek ni marala. Tak da imaš te gore in računaš kolikor, ker njega boli kurejske mrtu. Unika so postalih, pa jaz nisem malo. Ja, ja. No, jaz sem tudi za zadnjo rundo, tako da. Ja. Jaz imam pa še eno vprašanje. Ma ne, konc je. Sam še eno. No, ja. Ej. Glede na to, da si ti iz ruralnega okolja, a se imaš za sebe bolj za konzervativca ali... Ja. Ok, zaradi tega, ker pa naslednji joke se ljudi pa, a bi rajš zbral najstarejšo žensko, ali najlepšega transvestita, pa veš, da je transvestit za nategant. Transvestita. Res, tudi če veš, da je. Pol nisi tuk. Se sem rekel, sem bolj... Je že preseljen v Ljubljano. Ja, ne. Ljubljana. Red bi imel na koncu pogovor, ki ni, ma ne zebe. To. Ali pa, a še dihaš? Ja, pa da se sicaj vem, da umil droge na koncu, da lahko pozabno, ne. Ona babica mi je dala, pa kaj aspirin, pizda. No, že šega. Šumi bomo. Okay, fair. Dej. Hvala, Gašpar, da si prišel na škev, da rebaš. Ja, hvala, še nekaj. Čaj, nijemo še neko za kusma. A ja, v pizda, mi smo čisto zabili. Kaj ste pozabili? Veš, da imamo neki, mi nikoli noben ne gre. Praznih brez nečesa. Zato fuck je to, stari. Ja, torej Andrej. Tukaj vi ne date. Ali jaz, mate, svoj mrč, le to. Ja, za stojski mrč je to. A pa gore, da kaj je to? Ne, to je za vsega gosta. En cviček pa en belo, priširno. O, hvala lepa, povici. Tako da lahko stoji na naslednji epizodi Femiču, no, tako slučajno ja, na mizi. Ja, bo vrgo prve smeti. Ne, res, hvala. Kao, on mora še kamit, da on vsak le ostane. Ne, mislim, da naprej bo, zase. Ne, ne, če v Trebna, kam. Ja, sej, če greš če grem peš, bom jutro pržen, ja. Da bi se kako hiter hodiš. Dobro, da sneg pada, da imaš zimske čevne. Hvala, ful snega. Hvala še enkrat. Zdravi. Ajde, čin. Čin. Hvala. Jošk, sod te pušča.